Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenje gledalci, zopet nas je pot pripeljala pravno željo naših gledalcev oddaje pot poti v župnijo Plibek v Avstriji in prav prisrčno dobrodošlično želim tukajšnjemu župniku Ivanu Bog vas živi. Dobro dan, prisrčno pozdravljeni, lepo, da ste se odzvali in prišli k nam. Vesel sem, da ste z nami, ko ste malo kaj zanimivega povedali, morda bodo tudi naši slovenski Romali tudi kdaj obiskali to lepo svetišče svetega Petra in Pavla, bodo tudi kaj več v toku oddaje izvedeli. Morda bi vas prosil, če bi se nakratko tudi našim gledalcem predstavili. Ivan Olip, moje ime. Jaz sem iz narodno zavedne in versko poglobljene družine iz Sel na Koroškem doma pod Košuto. Nas je bilo, oziroma nas je še, 9 bratov in sester. Od tega smo 3 duhovniki, morda tudi že v Sloveniji to znalo, ker smo že imeli enkrat oddajo na obzorih in pa z Ambrožičem in intervju daljši na slovenski televiziji. Smo razstrešeni po južnem Koroškem, ona dva brata sta na onem delu Koroške. Jaz sem tukaj že 22. leto župnik v Plibarku in ja, tako sem 40 let, oziroma zdaj že med tem skoraj 41 let duhovnik, letnik 50 in sem bil posvečen leta 74. Potem sem imel prvo postajo kaplan v Borovljah, potem druga postaja, sem 2 leti prefekt oziroma učitelj na malem semenišču v Tanzenbergu v Plešivcu, potem 15 let župni upravitelj v Šmarjeti v Rožu, Apačah, Glinjah in v Podgradu in zdaj še
že 22. leto tukaj v Plivaku, poleg tega oskrbujem še Vogrče od leta 2002 in letos še dodatno Žvabek in Suho do umestitve novih župnikov. Kakšen je pa utrip župnije Plivak? No ja, utrip župnije Plivak bi rekel, da je zelo razvejana, zelo močna župnija, ki se predvsem diči predvsem tudi s tem, da imajo posamezne podružnice, ki jih je kar 7 po številu, zelo močno samostojnost. Imamo 7 podružnih cerkva, potem farno, mestno farno cerkev in lahko rečem, da imamo v župniji zelo, zelo veliko prostovoljnih sodelavcev, od ministrantov, mežnarjev, cerkvenih ključarjev župnijskega sveta, potem cerkvenih pevcev in še bi lahko našteval. Tako da je utrip župnije, bi rekel, zelo živahen. Še vam kdo pomaga pri pastoralnem delu? Pri pastoralnem delu mi pomaga pastoralni asistent, ki je izradil na Koroškem. Od leta 2012 je tukaj Sašo Popijal. On je tudi verske oddaje na Koroški radio in tudi tukaj deluje kot pastoralni asistent. Kaplana nimamo. Imel sem enega kaplana pred 5-6 leti, samo začasno 2 leti. Zdaj za nekaj mesecev pa imam duhovnega pomočnika Andreja Lampreta, ker imam 4 župnije in bi sam v celoti tega niti ne mogel opraviti. Nahajamo se pred glavnim oltarjem, ki pravzaprav šele 55 let stoji tukaj na tem mestu. Prej je bil tu na tem mestu en star novogodski oltar iz lesa, ki pa je zob časa tako razdel tisti črv, da je razpadel in potem smo tale oltar ustavili, ki je bil povodno na zgornjem Koroškem v Iršenu in zgore je Kristus kralj, Jezusovo srce. Včeraj smo imeli praznik srca Jezusovega, potem Peter in Pavel, Peter z ključi in Pavel z mečem, to sta farna zavetnika in zgoraj Marijino kronanje in pa glavni oltar, ki je v baročnem slogu prav tako znamenita okna iz leta 1884. To je baročni Marijin oltar iz leta 1655, Marija z detetom Jezusom, zelo lep uklesan tole noter in zgoraj sveti Florian, zavetnik gasilce. Ja. Marmorja iz Sölka, to je v zgornji Avstriji, smo ga postavili leta 2007 in je sestavljen iz 13 marmornastih plošč z različno debelino, simbolika je v tem 12 apostolov in pa 13 kamen, oziroma 13. plošča Jezus Kristus, ki je oltar in jagnje obenem. To je simbolika. Oltar je zasnovala domača umetnica Marija Silčnik, prav tako tudi ambon, ki je del ljudskega oltarja in če ambon potisnemo skupaj z ljudskim oltarjem, postaja ena enota. To se pravi besedo, bogoslužje besede in sveta Eukaristija spadata skupaj in tvorita eno enoto. In tukaj tudi simbolika velikonočne sveče, ki tukaj v tem predelu, ki je tukaj ustoličena, oziroma stoji na podstavku, da pride bolj do veljave. Prižnica je prav tako kot Marijin oltar iz 17. stoletja, 1655 in baročnem slogu in uprezarja 4 evangeliste, simboli Janez, Matej, Luka, Marko, Janez in Matej, 4 evangelisti z njihovimi simboli. In to je prižnica je bila tisti prostor, od katerega so prej duhovniki, ko še ni bilo ozvočenja, pridigali in zanimivo, da z prižnice vidiš povsod po cerkvi. Ne? Ja, to je bilo zelo dobro ustaljena in primerno pozicionirana prižnica, da so vsi ljudje videli župnika in po možnosti tudi slišali, ker ni bilo ozvočenja. Te slike kažejo letošnje prvobhajance. Ih imamo tu obešene od prvega obhajila pa tja do konca šolskega leta, še kakih 14 dni, da
vidijo tudi samega sebe in je tudi neka motivacija, da morda še po prvem obhajilu še tudi pridejo še v cerkev, ne samo za prvo obhajilo. Letos smo jih imeli kar 40 prvoobhajancev. 1680, Marino nebo vzetje. Na freska iz leta 1680, ki upozarja Marino nebo vzetje. Zanimivo je tudi križev pot. Križev pot v Pliberku je v nemščini napisan. Postaje. Povsod okoli, po vseh podružnicah in tudi drugih cerkvah naše dekanije, povsod samo slovenski križev pot. To kaže tudi o tem, da ima Pliberk sam kot mesto žene močno nemško tradicijo. To že gre nazaj na leto 1786, ko so takrat pliberški meščani, ko je Pliberk še spadal pod ljubljansko škofijo, zaprosili ljubljanskega škofa, da bi ena nedeljska pridiga bila v nemščini. Maša je itak bila v latinščini takrat. To je tudi zanimivost. Zelo zanimiva so tudi tako imenovana Hemina okna, ki smo jih ustvarili leta 2004, ker Pliberk leži ob Hemini poti, ki vodi izpod četrtka preko Slovenije do Krke, in je domači umetnik Karl Vouk ustvaril teh 6 Heminih oken, ki uprezarjajo sveto Hemo in podobe iz njenega življenja kot ženo, ki nosi cerkev, kot svetnico, z molitveno vrvico in lopato kot simbol za moli in delaj, za delo in molitev, potem razbit prstan njena usoda nesrečnega zakona, iz katerega je naredila nekaj pozitivnega, potem blagoslov oči in pa zadaj vidite mošnjo, simbol za pravično porazdelitev denarja oziroma plačila. To je Anton Paduanski, to je Antonov oltar, ki je v novogotskem slogu ena izmed eretiše. V novogotskem slogu so tudi klopi, potem orgle, spovednice. In pa tudi prej je pa bil tudi glavni oltar v tem novogotskem slogu, sicer ima pa cerkev 3 sloje gotika v celoti, potem barok in pa nova gotika. Orgle so iz leta 1890 iz delavnice Mauracher iz Salzburga in so bile tudi že pred leti tako v slabem stanju, da smo jih morali kompletno renovirati in leta 2002 smo potem orgle res takole na novo obnovili, tako da so zelo dobre in smo zelo zadovoljni s tem. Tukaj pred cerkvijo je Evropski trg, ki smo ga na novo preuredili v zvezi z Evropsko razstavo leta 2009. Tukaj vidite vrtnice, tulna in pa sivko ali lavendel, ki so zdaj v najlepšem cvetu in smo vso to okolico zelo lepo oblikovali, z rožami posadili in trg okoli cerkve tlakovali. Trg pa je, se imenuje tudi zaradi tega Evropski trg, ker imamo okoli cerkve simbole vseh držav Evropske unije, tudi Slovenijo najdete tamle, sicer v smeri, v kateri ležijo posamezne države in okoli cerkve je tole, zato se imenuje tudi Evropski trg. Spredaj imamo vodnjak svete Heme, Heme Krške in ta simbolizira tudi sveti krst kot vstopni zakrament, iniciacijo, da vstopiš v cerkev in v počelju cerkve uprizorjenih simboli 7 ostalih 6 zakramentov. To se pravi krst, s krstom vstopimo, smo učlenjeni v cerkev, potem pa ostalih 6 zakramentov sveta pokora, sveti zakon, mašniško posvečenje, potem sveta Evharistija, sveta Birma in pa maziljenje. Maša so vedno tudi v nemškem in slovenskem jeziku. Kakšni so pa tisti spomini, ko ste prišli v Pliberk? Ko sem prišel v Pliberk, so pravzaprav je bila situacija takrat jezikovno veliko bolj napeta kot sedaj trenutno, ker se je to zelo zmehčalo. In so me začetka takole testirali, pa kaj. In jaz sem prišel pravzaprav sem z jasnimi predstavami
In je bilo zelo močno opredeljeno tukaj slovensko na eni strani, na drugi strani pa nemško. In naknadno, če gledam nazaj, sem še danes hvaležen za to, da sem kar prvo leto, da mi je kar prvo leto uspelo, da smo imeli skupno prvo obhajilo. Prej bilo prvo obhajilo na dva dela razdeljeno, nemško in slovensko prvo obhajilo. Jaz sem pa kar rekel, jaz sem župnik vseh Plivarčanov, vseh Faranov, tega in onega jezika in vse hočemo skupno vključiti v farno bogoslužje. Zato so tudi bogoslužja mešana. Edino, kar je še pravzaprav ločeno, je to, da imamo v nedeljah imamo eno mašo nemško in eno slovensko. Drugače pa med tednom pa po podružnicah so večinoma slovenske maše, drugače pa nemščina, koliko je pač liturgično potrebno. Vaša farna zavetnika, ko sem prej omenil, sta Sveti in Pavel, Peter in Pavel, to je verjetno vaš največji farni praznik, pa bi morda vas prosil, da še tu kakšno se povedal. 29. junija je njihov godovni dan, to je tudi dan mojega mašničkega posvečenja, zato je to še imel poseben praznik. Imamo v Petru in Pavlu seveda slovesno bogoslužje in v nedeljo, kaki je najbližja temu prazniku, imamo tudi lepo nedeljo, pri nas na Koroškem rečemo žegnanje, ko imamo zunanjo slovesnost s procesijo, pranganjem in drugimi slovesnostmi v čast apostoloma Petru in Pavlu, farnima zavetnikoma. Morda bi še kakšno besedo povedali o podružničnih cerkvah, ki jih imate v vaši župniji? V župniji imamo 7 podružnih cerkva, Šmarjeta na Komlju, tem Šentjuri, Zgorne Libuče posvečena svetemu Jerneju, Spodne Libuče cerkva posvečena svetemu apostolu Andreju, potem Nončavas, to je Marijina, cerkva posvečena Mariju Nebovzeti, potem na Humcu, velike romarska cerkev, in pa Dob, cerkva posvečena svetemu Boštjanu. Verjetno je tudi vse cerkve so zanimljive, predvsem ta romarska cerkva Božjega groba na Humcu bi kakšno besedo povedali, to pa bi tudi naše gledalce tudi zanimalo. Božji grob je seveda ena pravi biser, Božji grob cerkva na Humcu zgrajena v baročnem slogu, ena najlepših totalno baročnih cerkva, je bila izrejena v letih 1761 do 1772 in je, smo jo v zadnjih letih zunaj in znotraj obnovili nove orgle, smo naredili tako, da je pravi biser in tudi radi prihajajo romari sem. Veliki romarski shodi so v postnem času, to so postni petki na Humcu, poseben romarski skoc, tudi velikonočni ponedeljek, tako imenovana pot v Emaus, ko gremo tja, in pa binkošni ponedeljek, praznik Marije Matere Cerkve. Poleg tega pa še poseben, to je samo nekaj tipičnega za Koroško, to je pa praznik treh žebljev. In sicer drugi petek po veliki noči je ta stoletna tradicija, da prihajajo sem romari iz vseh krajev pod June, pa tudi iz nemških krajev, z one strani, iz Labotske doline, Pustric, Slam, San Martin, Granic, Dal in Pölling in iz teh krajev, ko v procesijah pridejo sem in takrat je pravi živžal. Zadnjih 20 let se je tem romarjem pridružila tudi skupina romarjev treh gora, ki je neka paralela k tistemu romanju štirih gora v okolici Šentvida ob Glini in Celovca. Tu grejo od Lisne gore, potem preko Svete Lucije, potem Svetega mesta čez Komel in pa končna postaja tega romanja treh gora je pa cerkev pri Božjem gromu na Humcu. To je drugi petek po veliki noči. Morda bi še kakšne besede dejali v skupinah v župniji, ki so kar živahne. Morda pastoralni svet ministrante, manjine regije. Imamo pastoralni svet, župnijski svet se pri nas imenuje, potem imamo dva cerkvena zbora, nemški in slovenski, in potem pa skupni zbor, ki se sestoji iz obeh, ki pojeta pri raznih farnih slovesnosti, kot Božič, Velika noč, Telovo, pranganje, velike nedelje, farni praznik in tako naprej. Potem imamo dva ženska kroška, nemški in slovenski ženski krožek, potem biblične kroške imamo, potem ministrantsko skupino, ki jo vodi pastoralni asistent. Z mladinskim delom je
trenutno zelo težko, ker nimamo pravih animatorjev in tudi ne, ki bi vodili mladinske skupine in je to malo nahiba trenutno. Imamo tri do štiri birmanske skupine, ki jih vodijo birmski spremljevalci, animatori in pa tudi pastoralni asistent Sašo Popijal, ki ima celotno odgovornost glede priprave na Birmo. Drži, da imate tudi žensko katoliško gibanje. Imamo tudi žensko katoliško gibanje, imamo redne sestanke, sestajamo se vsako prvo sredo v mesecu. Imamo teološke programe, razmišljamo o raznih temah, prilagojeno cerkvenemu letu in pa času. In navadno tudi ob koncu delovnega leta naredimo kak majhen izlet. Letos, na primer, bomo šli v ponedeljek 13. julija na Sedlce, to je v moji domači župniji v Selah, ena lepa Marijina cerkvica sredi gozda, ki jo je moj oče s svojimi somišljeniki dal zgraditi v zahvalo na preživetje v drugi svetovni vojni na čudežno rešitev. Kako velika pa je vaša dekanija? Dekanija je mala. Zopet tu nekaj zgodovinskih podatkov. Dekanija Pliberk je do leta 1920, ko je prišlo do meje, ne, do plebiscita, obsegala sedanje župnije dekanije, to jih je šest, to je Suha, Žvabek, Vogrče, Pliberk in Špihev in Kazaze. Poleg tega še v Sloveniji Javorje, potem Črno, potem Mežico, Prevalje, Strojno in pa Šentanev. To je bila velika dekanija, ki je po ljudskem štetju leta 1910 imela skoraj 25.000 ljudi. Sedanja dekanija je pravzaprav mini dekanija, ki je samo šest župni, dekanija pomeni deka v grščini, 10. Jih nimamo, prej jih je bilo 12 v celotnem okolju. Zdaj je mini dekanija in ima približno 8.000 katoličanov, ki so razdeljeni na šest župni, pri čemer je daleč največja župnija Pliberk sam, ki ima nad 4.000 prebivalcev. Kako pa vidite mladino v vaši župniji kot duhovnik? Mladino vidim v naši župniji v tem smislu, da je treba si vzeti veliko časa za njo. I prisluhniti, mladina samo po sebi ni slaba, pač pa je raztrgana med toliko najrazličnejših ponudb dan danes, ki jih nudi današnja družba in potrošniška družba, tako da se jih je zelo težko osredotočiti oziroma speljati na tudi na te duhovne vrednote. Če pa eden pride na okus, da to nekje doživi, pozitivno doživi, potem so mladinci tudi danes zelo na to nadejani, da se nagovorijo in so pripravljeni sodelovati. Je pa težko. Še težje pa je dobiti prave mladinske animatorje, spremljevalce, ki bi z njimi živeli, jih navdajali, z njimi živeli življenje in jih tudi duhovno poglabljali in jim pravzaprav dajali smernice za življenje. Verjetno med slovensko mladino in nemško, vsi so mladi, vsi so pravi obzornike, verjetno. Ja, ni razlike med slovensko in nemško mladino, mislim, vsi so otroci današnjega časa. Jaz se večkrat mislim, recimo, mlade, če jih opazujem, kako se na hendi igrajo. Spuščeno se igrajo cele ure, prebijejo, recimo, na spletu, z hendijem. Ne vem, recimo, meni se zdi, da bodo skoraj nesposobni kakega intimnega odnosa, ker vse samo to komunikacija. Jaz sem dvakrat bila mladinca opazoval, ki sta se čez mizo četrt ure pogovarjala preko hendija, komunicirala in svojko, proč dajta tole, pogleda si v oči in spregovorita in vprašaj ga, kako ti gre pravzaprav. In mislim, da to primankuje. Računalnik veliko škode naredi, ja? Ja, veliko škode. Kakšni so pa spomini na praznovanje 500 obletnice vaše parne cerkve?
Spomini so zelo lepi, smo imeli veliko lepih preditev, farne maše, veliko preditev z našim škofom v okviru te 500-letnice 24. junija 2012. Potem smo imeli kot pripravo na to veliki ljudski misijon z misionarjem patrom Lojzetom Makljem, jezuitom iz Slovenije, potem patrom Etlom, jezuitom iz Šentandraža. Potem smo imeli tukaj v okviru te 500-letnice nuncija, dr. Zurbriggena, ki je obiskoval ravno takrat našo škofijo in je imel tukaj slovesno bogoslužje. Potem smo imeli razna romanja, po Hemini poti imeli smo farni praznik, ki je bil v okviru te 500-letnice in še in še. Potem smo imeli koncert vseh zborov naše župnije in jih je kao 10 zborov nastopilo tukaj v cerkvi, tako da je bilo zelo bistar in pisan prikaz žive utripa življenja naše župnije, hkrati občine tudi. To vam pa tako lepo poveja vaš farni list, Peter Pavel. Farni list je tako, da ga pripravimo s pastoralnim asistentom, članke pišejo tudi posamezni člani župnijskega sveta, glavnem, in layout pa naredi Rozina Katz-Logar, ena specialistka za to, ki tudi za veliko za časopise dela. Ona nam to do zadnjega vse perfektno uredi, tako da imamo Horeva tiskarna samo še tisk. Tudi današnjo podajo smo začeli z molitvijo rožnega venca na Slovenskem grobu Sveto Mašo v Mariborski stolnice. Kako pa vi vidite blaženega škofa Antona Martina Slomška? Anton Martin Slomšek je po mojem ena največjih, če ne največja osebnost slovenske zgodovine. Mislim, da če bi Slomšek ne prenesel leta 1859 sedeža Levantinske škofije Šentandraža v Maribor in tam ustoličil škofijo, bi general Meitzen se ne imel kaj več zabojevati, bi bila Štajerska že kompletno ponemčena. Slomšek je ena največjih osebnosti, seveda sem ga osebno zelo častim, sem bil tudi na beatifikaciji oziroma, ko ga je 19. septembra 1999 Janez Pavel II. Razglasil za svet blaženega v Mariboru. In mislim, da pa je v zavesti ljudstva samega še premalo prisotno. V Sloveniji bolj opažam, pri nas pa malo manj in to skušamo čim bolj poudarjati in pa tudi ljudem priklicati v spomin, kako pomemben je on za razvoj sploh naroda, potem pa za versko, kulturno, duhovno identiteto sploh celotnega naroda. Blažen Škof Slomšek je veliko naredil tudi za slovenski jezik. In je slovenska pesem pomembna za župljane, za družino, za Mejce? Je, na vsak način. Tudi Nemci pravijo pri nas tukaj, da je slovenska pesem je lepša kot nemška. Prvič je večglasna, bolj užge in je bolj intimna. In tukaj pri nas, če imamo skupna bogoslužja, recimo slovenska, nemška, če kako ljudsko pesem v slovenščini zapojemo, recimo Marija pomaga nam slehrni čas, pa Marija skozi življenje, pa katero kolje, pa hvali svet odrešenika, to cena cerkev do ni. Pri nemški pesmi tega ni. In tudi zanimivo, da tudi ljudem gre bolj pod kožo in je bolj nekje čustva nagovarja in je zelo, zelo pomemben činite za ohranjevanje identitete in kulture slovensko petje, dokler bo to obstalo, bomo obstali. Ja? Če pa to izgine, pa, bi bil pa velik pomanjkljaj oziroma to bi bilo degradacija kulture in naroda. Verjetno tudi velika dopolnitev dvojezičnosti, kjer dva naroda živita v slogi, se dopolnjujeta in verjetno je to ena takšna dopolnitev, ki dopolnjuje. Na vsak način, ki dopolnjuje, pa ki tudi povezuje, ker je ravno pesem tista, ki govorico srca in se tudi drug, ki ne razume jezika, pesem razume, ker čustvo in pa vse to, kako hoče pesem posredovati, vse to pove.
Kako pa vi vidite Međugorje kot duhovnik? Jaz v Međugorje sem bil sam še saj 6-7 krat v Međugorju s skupinami, tudi z družinskimi člani. Međugorje zelo spoštujem in cenim, predvsem pa način življenja in pa sadove tega dela v Međugorju. Kar meni vedno vsak, vedno, ko sem spodaj, najbolj nekje pozitivno prizadene je tista zbranost, molitev, predvsem pa koliko ljudi se tam spobrne in koliko ljudi najde preko pokore, preko spovedi in preko sakramenta sprave spet pot k Bogu in se dejansko spreobrnejo. Če vidim, kako so tam spovednice oblegane in kako ljudje molijo in kako klečijo in s kakšno pobožnostjo grejo naprimer na Križevac ali pa na Podbrdo in tako, potem to je zame nekje globoka simbolika, da je to nekaj pravilnega, ker če bi to bila samo neka izmišljena zadeva ali nekaj, neka farza na zunaj, bi to že davno umoknilo in svetopismo samo pravi, po njih sadovih jih boste spoznali in sadovi so dobri. Ste lepo povedali. Je pa verjetno maševac v Međugorju tudi nekaj posebnega, pa verjetno tudi vsak, ki ga peljete v Međugorje, se čez čas tudi spremeni na boljši, kde bližje k Bogu. Seveda. Jaz imam tudi par takih primerov, tudi v Župniji, pa tudi v Vogrčah, ko so ljudje ravno poromanih v Međugorju začeli novo življenje in so zelo intenzivno začeli živeti krščanstvo. Hvala Bogu. Jaz bi še naše gledalce povabil na krščanski portal RKC, kjer se tudi kar nekaj veliko oddaj, okrog 50 v slovenskem pa hrvaškem jeziku, pa boste prav tisti, ki še ga ne poznate, oziroma tisti, ki želite imeti stik, boste lahko kaj več zvedeli. Potem moram povedati, da imamo tudi direktni link Radio Mir, ki lahko poslušamo v živo, tudi za sliko link Rožnje venec, Sveto manše, tudi razne zdele in ste lepo vabili, ta link tudi vidite na ekranih. Kje menite, gospod župnik Ivan, moč, da znate tako dobro povezovati ljudi in zelo vesel sem, da vas lahko danes gostim in da ste prav znali želje naše gledalce, da po Bogu hvala, da sem vas lahko spoznal. Iz česa živim, kaj me nosi. Jaz sem, hvala Bogu, in to je velika zasluga mojih staršev, predvsem tudi mojega rajnega očeta, ki je veliko skroz naredil med drugo svetovno vojno in se je pravzaprav boril proti dvema frontoma, proti nacizmu in pozneje proti komunizmu. Da sem zelo zakoreninjen, da vem, kje sem, kdo sem, kje stojim, kaj so moje korenine. In to je verska, narodna in duhovna zasidranost. To so dve komponenti. In naši starši so nam vedno skušali posredovati ti dve identiteti. Narodno in versko identiteto. In oče je vedno rekel, če kdo ve narod zateji, malo na vrh še vero zateji. Pa obratno. Recimo, da se po Nemči postane Nemčur in pa se narod odtuji, se tudi po malem veri odtuji, ker navadno je vera posredovana v tistem jeziku, ki je človeku najbolj intimen, materinem jeziku. Potem, prav gotovo iz molitve, zame je vsak dan molitev brevirja ne neka nadloga ali neka obremenitev, ampak neka nuja. Jaz ne rečem, jaz moram moliti previ, ampak smem, ker to je tisto, kjer dobiš duhovno moč, da lahko svoje naloge izvršuješ in pa da dobiš podlago in predvsem pa tudi duhovno neke zakoreninjenost. In kar še mi imamo zelo močno povezavo med brati in sestrami, jaz sem zelo močno zakoreninjen v družinskem krogu, se zelo dobro razumemo in pa hkrati, tudi v župnijah. Jaz imam ljudi rad, oni imajo pa mene radi in tako ljudje vejo, da mi potrebujemo župnika, jaz pa potrebujem njih, jaz se ne morem brez dobrih ljudi kaj početi, kaj bom pa sam se lahko na glavo postavljam, ne morem vsega zvojiti in oni tudi vedo, da mi potrebujemo župnika in to je zelo važno, da je to oboje stransko pogojeno
in to je nekaj pozitivnega za razvoj, to tudi nosi človeka, to je tista pozitivna energija, če dobiš dosti feedbacka, da rečeš, ja, gospod, mnogo ljudi reče, gospod, veste, kako smo hvaležni, da ste tle, pa da vas imamo. To je zelo pozitivna motivacija, da še z večjo energijo in pa z večjim elanom delaš naprej in da te to nekje tudi nosi in podpira. Da ne čutiš tako rekoč utrujenosti, čeprav je delovnik časih 14 do 16 ur. Morda bi vas še prosil, če poveste, kdaj imate svete maše oziroma kakšna večna žegnanja v vaših koncih? Mi imamo sedaj teh mesecih juni, julij, avgust samo lepe nedelje, samo žegnanja. Zdaj jutri, na primer, imamo vidovo žegnanje v Šmarjeti zgore. Potem 21. Janez Krstnik imamo na Humcu veliko žegnanje. 28. je Peter in Pavel, 29. imamo v Plivarku žegnanje. Potem 5. julija imamo v Šentjurju. 12. julija v Šmarjeti, ko je sveta Marjeta. Potem 26. junija imamo Anino žegnanje na Peci, Jakobovo žegnanje v Dobu, Jakobovo žegnanje na Suhi. In potem 9. augusta Lorenz, 10. žegnanje v Spodnjih Libučah, potem še, sem eno nedeljo pozabil, 19. julija pri sveti Luciji Alešovo, ko je sveti Aleš, 17. potem malo veliko gospodnico, 15. Marina cerkev, Nončavas, sveto mesto, potem pa 23. je pa Jernejevo, to je 24. sveti Jernej, to je pa Zgornjih Libučah, tako da imamo skozi celo poletje, skoraj da izjemamo kakšna nedelja, brez lepe nedelje ali žegnanje, tukaj slovesnosti imamo. To vaše svetišče je zelo lepo, morda kdaj imate pa svete maše? Svete maše imamo tukaj, jaz imam med delavniki, ob delavnikih, imam vsak dan po eni podružnici sveto mašo. Vedno, menja je tako, da in tam pride ob delavnikih 30 do 50 ljudi. Tukaj bi morda prišlo 80 do 10. Tu imam samo enkrat na ten mašo, v četvrtek, navadno, sicer pa v soboto zvečer in pa v nedeljah. Soboto zvečer dvojezično mašo, potem pa v nedeljah zjutraj ob 7. slovensko mašo, kjer je tudi radi prihajajo drugod ljudje, kjer ni ponudbe zjutraj, pa še kaj pride, poleti predvsem. Potem ob 9. nemška maša in ob 10. pa slovenska. Celotno imamo takole na vikend, soboto, nedeljo, kakih 800 do 900 nedeljnikov pri vseh mašah. Kaj bi pa položil na srce ob koncu te zanimive oddaje našim gledalcem? Položil bi jim na srce zvestobo narodni, verski in kulturni identiteti, predvsem pa Sloveniji milost, sprave in odpuščanja. Veste, o čem govorim. Ja. Da bi to, ta sprava končno od obeh strani bila možna, ne samo od ene strani. To bi si zelo želel, ker tudi mi to čutimo, kako kot mora leži nad družbo in mislim, da je to en glavnih vzrokov, da se Slovenija tako nemoč iz te gospodarskih, moralnih, etičnih kriz in ne vem, če se iz političnih ne more tako izvleči. Hvala za te lepe želje. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor, za misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova in vse dobro in ostanite še naprej tako blizu ljudem. Hvala. Dobri ljudje, poslovili se bomo z Liberka v Avstriji, morda z pozdravom za tiste, ki še niste spoznali Božji ljubezen. Vse dobro, dobri ljudje, za vse katolike pa morda za tistim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija do naslednjega snidenja v vaši oddaji Pot poti.